Že vrsto let opozarjajo na težave, ki jih pestijo, pravi direktorica. O odru skoraj ne gre več izgubljati besed. O tem govorimo že kar nekaj časa, da oder kulturnega centra sploh ni bil zgrajen za gledališče. In to so nam danes tudi predstavniki gledaliških hiš zelo dobro ponazorili. Večina najboljših predstav, ki so scensko zahtevne, v našo hišo ne morejo. Uspeli so obnoviti streho, ki je puščala, sicer pa je stavba energetsko potratna, dodaja. Mora se zgoditi večji poseg, da se bo res lahko dogajala tudi energetska varčnost in da bomo tudi na tem področju imeli takšne prihranke, da se bodo tudi nam finančno poznali, kajti to je kar precejšnji zalogaj za nas. Ustanoviteljica, to je mestna občina Novo mesto, se tega zaveda, poudarja župan. Mi predvidevamo, da bomo že na julijski seji občinskega sveta bomo pripravili podlago za energetsko pogodbeništvo. V tem smislu bi prve posege v smislu energetskih prenov v objektih, kjer bo treba zamenjati ogrevalne naprave, lahko izvaja že pred to ogrevalno sezono. Občina, kot pravi Dularjeva, jim je sicer letos za tretjino zmanjšala sredstva za sofinanciranje materialnih stroškov centra, prav tako ne financira ene plače. Mi predvsem ohranimo višino, ki je bila in smo jo seveda tako kot vsem zavodom nekoliko racionalizirali. Torej, mi ne želimo po osebah financirati, ampak verjamo, da vsak zavod lahko ob sredstvah, ki jih zagotavlja občina, pridobi še druga sredstva. In tako doseže čim večji izplen iz tega, kar občina sofinancira, dodaja.